Petkova? Centrifuga. Prvi teden letošnjega poletja smo preživeli. V prazničnem razpoloženju, v več ozirih in ravneh, tudi občutki so se zmešali v čuden koktejl sladkih, grenkih in kislih priokusov. Na grenko dvomesečno ločitev od svojih najboljših sošolk in sošolcev so zaradi sladkosti počitnic vendarle hitro pozabili mnogi izmed 275 tisoč učencev in dijakov. V tem šolskem letu sem se imela zelo lepo, imela sem dobre prijatelje, čeprav sem se kdaj s katerim tudi skregala, sem ga še vseeno imela rada. Da bom lahko delala, ker bom jaz hotla. Pogrešala bom pa itak sošolce. Najbolj se veselim, da bom lahko malo dje spal, da bom manj stresa, kukar je bil v šoli, pa da bom lahko veliko s prijateljem ven hodil. Le dan zatem smo lahko po večini dlje spali še vsi ostali. Republika Slovenija je praznovala 33. rojstni dan, kot je z rojstnega lista takrat natančno prebral predsednik skupščine Bučar. Ugotavljam, da je skupščina Republike Slovenije na skupni seji vseh zborov dne 25. junija 1991 sprejela odlok o razglasitvi temeljne ustavne listine o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije. Dosegli smo torej tako imenovana Kristusova leta in približno tako smo se tudi počutili. Današnji vrh politike je ob tej priložnosti, kdo ve ali dogovorno ali po naključju, izbral novo rdečo nit, nekakšno novo modno besedo, brez katere ni šlo, vključenost. Vključena je bila v sleheren govor ali vsaj poanto. Prisluhnimo najprej predsednici. Danes živimo svobodneje, toda na obzorju slutimo temne oblake. Prihodnost se zdi vse prej kot svetla. Okrog nas se plazi senca dvoma v trajnost pridobljenega. Slovenija, njena narava, ljudje in ponos so lahko večni samo, če je naša ljubezen do domovine vključujoča in se iskreno prenaša iz generacije v generacijo. Pa predsedniku državnega sveta, Lotriču. Razvijamo se lahko v smeri uspešne, trajnostne, naravnane, inovativne, napredne, povezane, vključujoče, spoštovane in kreativne države. Ali pa podpredsednici državnega zbora Meiri Hot. In zato nas dan državnosti kliče tudi k pogledu v lastne zmote. Ne desna in ne leva politika. Se nimate pravice izključevati. Naslednja je sicer uporabila antonim, kar pa zadeve ne spremeni kaj dosti. Dosti bolj vključeni in prav nič izključeni pa smo Slovenci tistega prazničnega dne združno pospremili nekaj drugega, kar se je spremenilo. Naši žogobrcari so namreč prvič v zgodovini velikih prvenstev dosegli izločilne boje. Ni šlo brez trpljenja, pa saj sem že prej omenjal Kristusa. Jaz sem mislil, da me v herc ruknil, da mi odpovedal, tako da to, hvala Bogu, da smo zdržali do konca, to je to, gremo! Ja, 24 let po prvem nastopu na evropskem nogometnem prvenstvu smo imeli tudi nekaj sreče, kot se za rojstni dan spodobi. Pred četrt stoletja smo igrali boljše, pa gladko izpadli. Zdaj smo briljirali le občasno, sicer je bilo pa bolj tako jejhata. Pa smo končno uspeli. Očitno so uspehi res nalezljivi, kot je ugotavljal Kek. Ob vseh uspehih odbojkarjev, košarka, zdaj prije tur. Jaz sem zelo ponosen, da smo tudi mi nogometaši dodali kamenček v mozaiku fantastičnih uspehov ene čisto male državice, enega predmesja in zaradi tega res ponosen se na te fante. Jaz sem jim danes rekel,
za vas ni meje. Meja pa ni bilo niti pozneje, ko so številni Slovenci z velikim ogorčenjem sprejeli komentar srbskega predsednika Vučića, ko je čisto po Vučićevsko komentiral izplen praznih ego napihnjencev v reprezentanci Srbije. I nije problem da izgubite od Engleske, koja je loša. Nič takega, če izgubite proti slabi Angliji, proti Nemčiji, Španiji ali komorkoli že. Je pa težava, če nas premaga Slovenija, ki stane trikrat manj kot Srbija in ko nam gole zabija igralec, ki v Celju igra za 5000 evrov, zato, ker ga nihče ne pokrije. Zato što nema niko da ga isprati. Gnev Slovencev so menda po Savi začutili celo v Beogradu, a pri vsem je najbolj hecno to, kako zna Vučić politi gnojnico po sebi, tudi takrat, ko pravzaprav govori resnico. Welcome home! A resnica je res ni cagavo reči ena najbolj osovraženih stvari v zahodnem demokratičnem svetu, očitno. Tako kot Slovenija je namreč minule dni proslavil svoje novo rojstvo Julian Assange. Pred poldrugim desetletjem si je drznil objaviti dokumentirane dokaze o ameriških vojaških zločinih in kršitvah mednarodnega prava in konvencij in državnega terorizma. Ducat let se je tresel pred grožnjo zaporne kazni v dolžini 175 let zaradi izdaje tajnih dokumentov države, ki se ima za najbolj demokratično na svetu. To pa verjetno istočasno pomeni, da je v njej vse transparentno, da se v njej pred ljudstvom, ki ima v ZDA oblast, ničesar ne skriva in podobno. Assange ni razkrival domnevnim sovražnikom Amerike tajnih zadev, ki bi zmanjševale obrambne sposobnosti države, ali slabile vojaško taktiko, ali popisovale arzenal orožja. Objavljeni dokumenti so zgolj razkrivali precej bolj resničen, a ne tako zelo nališpan obraz Amerike. Zdaj se je Assange po dogovoru z ameriškim pravosodnim ministrstvom končno lahko vrnil v domovino. A vrnil se je lahko le kot krivec, kriv za zaroto pri objavljanju tajnih podatkov, ne zgolj svoboden državljan. To namreč za novinarstvo v prihodnosti pomeni skoraj da smrtno obsodbo, ali kot je končno mnenje podala Assangeova odvetnica Jennifer Robinson. Assange je priznal krivdo za kaznivo dejanje, ker je objavil informacije, ki so v korist javnosti. Za dejanje je v zadnjem desetletju prejel novinarske nagrade po vsem svetu in bil vsako leto nominiran za Nobelovo nagrado za mir. Ta pregon predstavlja nevaren precedens, ki bi moral skrbeti novinarje po vsem svetu. In lahko smo res zaskrbljeni, pa ne samo novinarji, temveč tudi javnost nasploh. Ali še bolje povedano, med praznikom demokracije, kot radi okinčamo demokratične volitve, tako čislani volivci. Maja Sever, predsednica Evropskega združenja novinarjev, je kljub relativno srečnemu koncu za Assangea zaskrbljena. Uz zaista iskreno srečo, što je on danas slobodan človek. Čeprav je na srečo zdaj svoboden človek in je čas za proslavljanje, saj se je le žrtvoval za svobodno novinarstvo, na žalost svobodno novinarstvo tu ni doseglo popolne zmage. Na velike probleme v svobodi novinarstva. Nažalost, svoboda novinarstva v konačnici nije v potpunosti pobjedila. Tudi Američanka Cindy Cohn, direktorica organizacije Electronic Frontier, ki ščiti človekove svoboščine na medmrežju, je nad svojo domovino močno razočarana. Regardless of what this means for Mr. Assange, it's terrible. For the United States. This prosecution should not have happened. Ja, ne oziraje se na Assangea, je ta zadeva za ZDA grozljiva. Tega pregona sploh ne bi smelo biti, kot je rekla. Posledice pa niti za Assangea in njegove bližnje ne bodo nikdar izbrisljive. Kdo bo še pripravljen neizprosno razkrivati svinjarije in tvegal obstoj cele družine in tako rekoč svojega rodu po tej lesagi? Kot je lepo razvidno iz izjave Julianove žene Stele. Prosim vas za nekaj potrpljenja, nekaj zasebnosti, da se lahko znajdemo. It took people protesting
Ljudje so morali protestirati na ulicah dneve in tedne in leta. In uspelo nam je. And we achieved it. Ja, lahko se samo vprašamo, kdo bo, če sploh kdo, hotel biti novi Assange ali Snowden. Zdi se, da zgodba vendarle še ni oziroma bi ne smela biti končana. Je pa skoraj da že končana zgodba o glavnem izplenu nedavnih evropskih volitev. Saj se še spomnite, da smo na začetku tega meseca bili povabljeni na, kot so nam takrat vse skozi poudarjali, prelomne volitve. No, prelomilo se je tako, da vsaj na samem vrhu očitno ostaja vse po starem. Komisijo naj bi še nadaljnjih 5 let vodila Ursula von der Leyen, tudi sama ne vidi več pravih ovir za to, pa tudi za kakšne prelomnosti se očitno lahko obrišemo pod nosom. Tole je njena prva izjava po večdnevnem barantanju. For me this means that I now will seek confirmation from the European Parliament on my appointment after presenting my political guidelines for the next 5 years, so there's another step to do on the way forward. Zame to pomeni iskanje potrditve imenovanja v parlamentu, brško bom predstavila svoje politične smernice za naslednjih 5 let. Ste zadovoljni? No ja, saj morate biti. Tako kot centrifugarja Nina Kač in Damjan Zorc. Petkova? Centrifuga.